Dobar dan, izpolnjujeva obljubo in ponujeva občinstvu recenzijo kandidata za ministra za zdravje. Sva pa ob tem v zadregi, kaj ti kandidata še ni. Čeprav ne izpolnjujeva obljube, ne? Ja, midva jo izpolnjujeva, ampak predpogoji za izpolnitev obljube niso podani. Imela sva najboljši namen, da to storiva, lahko se odločiva, da s tem najem prispevek končava, lahko pa se lotva teme, ki je nisva obljubila. Prav, a greva? Greva plan B. Plan B. Greva na plan B. Prav. Plan B je bil, pa tudi nisva povedala, ne, da bova naredila recenzijo kandidata predsednika republike za predsednika protikorupcijske komisije. To je bil plan B. Kaj se je zgodilo včeraj? Včeraj je bila občinstvo seznanjeno, da kandidata za predsednika protikorupcijske komisije ni, kajti razpisna komisija med 55 prispelimi prijavami ni evidentirala nobene osebe, ki bi ustrezala visokim kriterijem, ki jih mora ta oseba izpolnjevati. Se pravi, protikorupcijska komisija kot nek organ, ki je bil v naš pravni pa institucionalni red postavljen nedopustno pozno, bo do nadaljnega valeru. Te skrbi? Ja, v mislih imam poročilo Evropske komisije, ki ugotavlja, da je občutljivost na korupcijo oziroma protikorupcijska vnema v Sloveniji na ravni pač politike institucij v rahlem upadu, ne. Se pravi, če me skrbi, ne, skrbi me že ves čas. Mogoče bi pa ta plan B pa plan A bilo povezati, ne, zdaj naravne nesreče, ravno smo mislili, da ne bo treba pač, da bomo denar prišparali, ne. Ker je bila mila zima, no, zdaj bomo vse nazaj noter dobili, ampak ne bi verjel, da so zdaj žled, pa tako, a veš, glavni razlog za to, da recimo ne dobimo kandidata za predsednika KPK, novega predsednika KPK. Mogoče ima to tudi kaj veze z manjkajočimi ministri, ki so, kot smo prejšnji teden ugotavljali, izjemnega pomena, ne. In imajo tudi velik protikorupcijski pomen. Mogoče to ima kakšno zvezo, ne. Mogoče so se predlagatelji še malo ustavili, malo postali pred problemom in rekli, lej, sej, mogoče je pa to res ena tako zelo pomembna zadeva, da vzemo si čas, ne. Ampak bolj me skrbi, če me že sprašuješ po moje skrbi, to, da je res to, kar pravi Evropska komisija, ne. Da je vse en velik performance, ne, na ravni naše politike, ni prav nobene resne volje za to, da bi mi izkoreninili korupcijo. Mi dva pa veva, da če korupcije ne bomo izkoreninili, te države ne bomo rešili, ne. Jaz mislim, da je to ključ, ne, prav ključ od ključa, ne. In zdaj, če zdaj iz Evrope prihajajo taka ambivalentna sporočila, a ne, kar pomeni, Slovenija je res nekaj naredila na dobre poti, vejca vendar, ne, še je treba nadaljevati in nekatere stvari treba še postoriti. To se pravi, Slovenija prišla spet v podobno lego, kot je bila recimo tam okrog leta 2000, ne, oziroma v tistih letih, ko se je najbolj govorilo o evropski Sloveniji in kako je Slovenija pridna, pa je vendar še treba nekaj narediti, ne. Prav, nekaj se dogaja v smeri tako imenovane rešitve, ne, hkrati pa zaznamo neko regresijo, tam, kjer bi Slovenija že morala biti, ne. Je ni. Zadnji sem gledal podatke, veš, ki so vprašanjih korupcije, ne. Ja. Kdaj se je Slovenija vpisala v OECD, ne, ki sicer velja za klub elitnih, svetovnih, liberalno-demokratskih ali pa neoliberalnih ekonomij. Ima pa OECD seveda še določeno funkcijo in določene pravne akte, ne. In eden od ključnih pravnih aktov OECD-ja je povezan prav z vprašanjem korupcije. Slovenija je članica OECD-ja 3 leta. Zelo pozno smo te akte ratificirali. Ja, pa sem šel preverjati, kdaj so te akte ratificirali naši prijatelji Čehi ali Slovaki ali Mađari. Desetletja pred nami,
Ne? Češka se je v OECD, vključno z listinami, ki govorijo o preprečevanju korupcije, priključila sredi 90-ih let. Ne? Slovenija je 15 let čakala, preden se je v resnici resno in iskreno podala v ta klub. Dej, dajmo še enkrat ponoviti, ne? To je klub neoliberalnih ali pa liberalno-demokratskih ekonomij, ne? Čisto odvisno od tega, kako na to nekdo gleda. Pravi... Ampak, ne? Ja. Ampak ima tudi svojo protikorupcijsko politiko in s tem, ko Slovenija ni v OECD vstopila, tudi ni posvojila protikorupcijske politike, ki jo OECD predpostavlja. Ali drugače, mogoče se je vstopu ali približevanju OECD in temu programu sistematično izogibala, ker je želela ribariti v kalnem. Tudi to je varianta, ne? Ja. Kje bo ta trenutek spet, če greva nazaj, ne? Kako? Kje bo ta, ne? Bo ta v zdravstvu, ne? Bo ta na gospodarskem resorju, se pravi na resorjih, kjer pač ministrov ni pa bi moral biti, ne? Bo ta pri velikih sistemih, kjer se v ozadju pojavljajo ideje tako imenovanih stricov iz ozadja. In če so že pri politični volji, bodiva majhna atraktivna, ne moremo spregledati to, kar se je zgodilo na Finskem, pri zvezi s Patrijo, ne? In kar v bistvu sploh ni pomembno, da je sodišče oprostilo, kako se že Vita Korpija, ne? In Vita Korpija in so osumljence. Ja, dobro, tožilstvo se bo pač pritožilo, to trenutno ni pomembno, ker pač verjamemo, da pravna država deluje, ne? Pomembno je pa to, kako se je ta zadeva nekako zreflektirala v Sloveniji in kaj je zabrbotalo. Ne? Mi imamo enega od obsojencev, ki je v visoki politiki, ne? Ki v tem trenutku, to je Janša, ne? Ki v tem trenutku zelo, zelo dvignu temperaturo okrog po standardnem receptu, ne? Okrog Zemljariča, okrog stricov iz ozadja, okrog Murgel, okrog vseh teh simptomatičnih zadev. Ne? In moja standardna teorija itak je, ne, da gre za simptomatično govorenje, da gre za simptomatiko in tudi ta gospod, ta trenutek verjetno ni največji problem Slovenije, zdaj kar zadeva, govorimo o ekonomiji in kar zadeva pač sistemskega reševanja Slovenije. Ampak je pa simptom nekega okolja, a ne, ker tisto, kar on napada, je v bistvu isto okolje, a ne, ki se pojavlja v, kot problem in neko del rešitve, pri vzpostavljanju protikorupcijske mentalitete. A ne? Se pravi, tudi tisto, kar on napada, konkretno začel se je v KPK-ju takrat z dvema likoma, ne? Drugi je bil Janković, ne? Se je v bistvu začelo kot en radikalen odmik od nekega zvezanega obroča, ki jo pač v Sloveniji obvladoval in je bil neprobojen. In v tistem trenutku, ko je postal probojen, se je v bistvu vse začelo dogajati. A ne? Pred dobrim letom, a ne? Koliko je bilo to? Jesen, se pravi, jesen, januar 2013, ne, je poročilo o premoženskem stanju predsednikov parlamentarnih strank. Vidiš, zdaj smo tukaj, ne, zdaj smo tukaj, da se v bistvu, da postavljamo neko metapozicijo slovenske demokracije, ki je možna samo tako, da se naredi ekonomski preboj, se pravi, v nov razvojen cikl in ven iz krize. Oboje to dvoje pa mogoče samo pod pogojem, da se vzpostavijo izredno čvrsti okviri, da se vzpostavi izredno čvrsta protikorupcijske mentalitete in da stvari postanejo transparentne. To je gre eno z drugim. Ne? Ja. Ej, tisto, kar pa mene skrbi, jaz sem prej tebe vprašal, ne, ja. Če tebe, zdaj pa jaz pojamral. Ne? Tisto, pa, kar mene skrbi, je pa to, da razpisna komisija dejansko od sebe ni mogla dati osebnosti, imena, ki bi ustrezal vsem kvalifikacijam za šefa protikorupcijske komisije. Zdaj, zakaj me to skrbi? Ne samo zaradi institucionalne praznine, ki bo vedno bolj moteča, pač pa tudi zato, ker se mi zdi, da si predsednik republike nekoliko preveč po domače predstavlja, kako se do tako odgovornih kadrovskih rešitev pride. Ej, samo razpis objaviti, pa potem čakati, da se bo dobri nekaj človek iz njegove javu in dal na voljo vse svoje znanje, vso energijo, ki jo ima, to je malo premal. Ne? Ej, razpis seveda je zelo koristen inštrument, hkrati pa
kadrovske poteze predsednika republike zahtevajo tudi njegovo proaktivno politiko. Ne? Ki je ne videti, ne? Ja, zdaj, jaz bi tako rekel, ne, če bi proaktivna politika bila, bi verjeten lažje prišli do nekega verodostojnega imena in v tem trenutku pa očitno verodostojnega imena za predsednika protikorupcijske komisije. Ja, v nečem mora biti do javnosti zelo jasna. Ne? Standard, kakršen se je vzpostavil v zadnjem letu, je minimalni kriterij za to, kar sme biti. Lestvica je postavljena visoko. Tako je, lestvica je postavljena zelo visoko. Letvica. Letvice. Ja. Letvica na lestvi. Ja, letvica na lestvi. Tam, ko se skače čez. Ja. Ja, v redu. Ta je postavljena zdaj tako, kot je postavljena in mi predpostavljamo, da pod to raven več nobeno imenovanje ne sme iti. A ne? In to je stresno predvsem za tipe politikov, ki gradijo mostove, ki so vse vključujoči, ki se gledajo v ogledalo in tako naprej. Ne? To zna biti strašen problem. In svede, ne? To, kar se ves čas pogovarjava in to, kar so se že prejšnji teden pogovarjala, ne? Lobiji so verjetno zdaj zelo nervozni. Ne? Če tam eden od visokih tako imenovanih stricov iz ozadja ali za kulisijo tepe kamero, a ne? Hkrati, a zastopaš brbota pri njegovem nasprotniku, ki je v bistvu samo senčna stran istega kovanca. Skratka, nervoza je zaznavna, na drugi strani, a veš, je pa pričakovanje demokratične javnosti in mednarodne javnosti to, da bo šla stvar kvalitetno naprej in če ta stvar med tem stoji na mestu ali capitla, potem je treba zaupiti. To, da naenkrat nimamo kandidatov za ministre, da naenkrat nimamo kandidata za KPK, pa bi jih morali imeti, je seveda, kakor gledamo novica, ampak lahko je dobra, lahko je pa slaba. Ne? Dobra je v primeru, da je nekdo dojel resnost položaja in se je vzel še nekaj časa. Slaba pa je, da ne naredi nečesa, kar bi moral, zato ker je mogoče pod lobijskimi pritiski in ne ve, kako bi sešil štiroglato kuglo ali pa kako bi naredil model, po katerem bi bil volk sit in koza cela. Ne? Jaz se bojim tega slednega. Ne? No, lej, jaz vam pa tako rekel, ne, da če se izkaže, da si je predsednik republike vzel še nekaj časa za razmislek, za to, da bi prišel zelo kvalitetno idejo pred javnost, bom ga pohvalil. Ne? Ampak tisto, kar se jaz bojim, je pa odsotnost proaktivne politike, kadrovske politike pri iskanju, pri iskanju te osebe. Ne? Zdaj, tako kot jaz vem za prejšnje primire, ne? Pa ne mislim samo na predsednika Türka in njegovo iskanje predsednika protikorupcijske komisije, pač pa tudi za nazaj, ne, ko je bil na funkcijo postavljen Drago Kos, pa še pred njim Boštjan Penko, ne, je vedno šlo za neko kombinacijo, v kateri je bila vključena tudi proaktivna politika tistega, ki je imel mandat, da imenuje. Če te proaktivne politike ne bo, tudi neke pametne rešitve ne bo. Ja, če pametne rešitve ne bo, potem bo to šlo na imidž predsednika države, o tem ne more biti nobenega dvoma. Njegovemu imidžu nič ne more škoditi. To je sicer res, to je zlobna trditev, kar si zdaj povedal. Ne? To je, saj razumem jo zlobno, ne? In verjetno je tudi mišljena zlobno. Ne, ki pa. Ampak jaz razmišljam zdaj o državi. Ne? Ja, ne o, jaz pa mislim, da imidž ni vse. Lej, ne vem, treba bo mogoče ponoviti tisto pač resnico, ki so jo že večkrat, da ta država je naša, ta država ni njihova. Nimajo pravice se norčevati iz nje, nimajo pravice v takih trenutkih. Mi smo se te krize tudi že majhen najedli. Ne? To krizo plačujemo in jo bojo plačevali naši otroci, ne more se narca delati. Ne? In stvari, ki so jasne, ki beli dan in transparentne, da bolj ne morajo biti, pač treba poimenovati z imenom. In obeno na ključe ni, da vsak državljan Slovenije ve, zakaj gre, in politiki pa ne. Ne? Pa ravno tako vejo, zakaj gre. Kar pomeni, da so pokvarjeni in sodelujo pri stvari. Dobar. To mora biti, ne? Čakava na ime kandidata za ministra za zdravje? Ne samo to, da čakava, nalagava jim dolžnost. Ta dolžnost je obvezujoča, obvezujoča v imenu državljanov, obvezujoča v imenu države in pa mednarodnega imidža te države.
In ne gre samo zato, da mi do zdaj trpno čakal, zato da bo lahko jezik brusla, ampak bo preprosto imela vedno bolj rezak jezik in bolj obtužujoč jezik. Ne? Nimate se pravice delati norca iz naše države. Tako, enostavno je to. Zmenjeno.